V Črnomaljskem domu starejših občanov so v sklopu praznovanja 29-letnice delovanja odprli tudi slikarsko razstavo Moji ovinki. Gre za cikel slikarskih del akademskega slikarja, domačina Roberta Lozarja, ki v svojem slikarstvu stopa po različnih poteh. Leta 2009 pa je začel slikati tudi ovinke. Zakaj so ga prevzeli, tudi sam ne ve. Najprej sem jih v bistvu fotografiral, celo med vožnjo. Tega sicer ne bi bilo fajn, da kak policaj sliši, ampak iz tega obsesivnega fotografiranja je pol prišlo v bistvu do tega, da sem se vprašal, če bi mogoče kjer ga tudi naslikal. In to je v bistvu nekak ta proces, ki me je pripeljal do teh ovinkov. In to je v bistvu en del moje slikarske produkcije, delam še druge stvari. Ampak to me pa nekak strajno spremlja in občasno vedno, še vedno naredim kak ovink. Morda pa je ključni vzgib njegove slikarske želje pričakovanje nečesa, kar se skriva za ovinkom. To je v nekem smislu metafora naših življenj. Ne? V bistvu naša pota niso nikoli premočrtna, ampak vedno gre za neke, naše poti so vedno ovinkaste. Za slikarja Roberta Lozarja lahko rečemo, da je otrok Bele krajine, pravi umetnostni zgodovinar Iztok Premrov, ki je predstavil slikarja in njegove slike. Kot otrok se je igral na gričku na Črnomljem, potem se je potepal ob Kolpi, ob Lahini in pravzaprav ti vtisi so se v njem nabirali. Kot je sam povedal, dela v delu svojega opusa abstraktne slike, ampak tudi v tistih abstraktnih slikah so detajli iz te Bele krajine. Naprimer, modrina neba vsele, zelenina dreves, ki jo vidimo tudi tukaj na teh ovinkih. Potem vsi mogoči odtenki, ki jih opazuješ pri tej nenavadno lepi pokrajini. In vse to pravzaprav on ne hote ali pa hote ustavlja v svojo sliko. Njegova Bela krajina pa še posebej pride do izraza v opusu njegovih belokranjskih ovinkov. Ko je dozorel, ko je postal starejši, se je začel voziti. Vemo, da je veliko potoval, če drugače ne, na razdalji Črnomelj-Gradac, ker ima atelje. In skratka, začel je opazovati tudi med Črnomljem in Gradacom, je kar nekaj zanimivih ovinkov in tako se je začela ta zgodba. Zgodba realističnih ovinkov, ki je presenetila mnoge. Robert Lozar, ko je nastopil svojo samostojno pot kot razstavljalec, je bil izjemno popularen v galeriji Ekvorna v Ljubljani. Z kolegom Golobom sta naredila nekaj odmevnih razstav in on se je pravzaprav takoj po končanem študiju upel v to dogajanje. Zelo hitro je postal prepoznaven s svojimi abstraktnimi slikami in deli, v katerih se prepletajo realistične in abstraktne podobe. Potem pa je svojemu ustvarjanju dodal še povsem realistične ovinke. Večkrat je že samostojno razstavljal in sodeloval na številnih razstavah doma in v tujini. Z veseljem pa je svoja dela postavil na ogled tudi v Črnomaljskem domu starejših občanov. Občudujem, da ustraja danes pri tej zadevi, ker vemo, da pravzaprav živeti od umetnosti, od slikarstva je danes v teh težkih razmerah v Sloveniji izredno težko. Vinko Möderndorfer je lepo povedal, kaj je država naredila z umetniki, biti samostojen umetnik, biti brez rednih dohodkov, recimo, da nimaš službe v šoli kot likovni učitelj ali kot pedagog, da nisi oblikovalec, da nisi, skratka, to je praktično skoraj nemogoče živeti. In takrat pride, se mi zdi, do izraza tisto najbolj intimno, kar človek čuti v sebi, ker se mi zdi, da tak umetnik dela z nekim prepričanjem, da mora svetu neko resnico povedati. Ne? In v tem primeru se mi zdi, da je ta njegova resnica pokrajina, iz katere izhaja misli, ki ga spremljajo njegove poti. Robert Lozar pa dodaja. Me še vedno to zelo veseli, da še vedno se veselim vsakega jutranjega vstopa v atelje in dokler bo tako, bom pač v tem strajal.